šport ga spremlja že vse življenje. Za študij turističnega menedžmenta v tujini in posledično s tem tudi za odbojko se je odločil tik pred koncem srednje šole. Več, ko sem spoznal o tem študiju, predvsem v Ameriki, bolj je postala ta ideja zanimiva. In potem, za zadnji trenutek, več ni bilo druge opcije kot pa Amerika na vsak način. Mama Branka celo njegovo kariero polni spominsko steno s pokali, medaljami, priznanji ter celo z izrezki iz časopisov. Ta stena se je začela delati v času, ko je bil na Havajih. Takrat je tudi se največ dogajalo. Ne? Zmage na tekmah pred 11.000 obiskovalci so bile vedno čustvene. Po vsakem tekmovanju so dobili tudi veliko havajskih vencev. Ker teh vencev nam kar naloži, da dejansko imamo potem tak čez glavo, da si moramo tako dol popravljati. Tiste vence, da sploh dejansko smo videli, kaj se pred nami dogaja. Ne? Da to so taki spomini, da se dejansko smo malo zamrljince, pa sem se kar naježil zraven. Ob uspehih, ki jih je dosegel Nate, so bili domači vedno takoj obveščeni. A kljub temu se mama nikoli ni sprijaznila, da sin živi na drugem koncu sveta. Ampak želi si, da otrok doseže to, kar si zaželi in kar se zastavi za cilj. Njihov klub Havaji je v Ameriki dobro poznan. Generacije pred njimi pa so imele celo velikokrat težave z izpadi oboževalk. In so se recimo, da so prišli ven z dvorane, so se mogli skrivati v tistih vozičkih z zamazanim perilom, ker rače bi jih oboževalke zunaj preveč naskočile. Vendar pa Nejcu prihajajoči sezoni ostaje v slovenskih dvoranah. Prav zato se nič ne boji, da bi ga za grmovjem po tekmah čakala kakšna histerična oboževalka.